Živjo, jaz sem Urša, tole je joga za čiste začetnike, 9 teden. Potrebujete deko, kocke, pene za svečo, blazino in ko to pripravite, začnemo. Začnemo stoji. Stopimo na razen. Jaz zaradi lažjega nadzora na simetrijo vedno stopam na zadnji rob blazine. Mislim, ne čist vedno, ampak skoraj vedno. Stopimo na razen, zunanji robovi stopal so poravnani med seboj in prenesemo težo na absolutno zadnji konec, zadnji rob pete. Tako da pritisnete zadnji rob pete v tla, da se vse skupaj premakne nazaj, težišče nazaj, stegna grejo nazaj. Ja, in potem malo pokrčimo kolena in spet stegnemo. Rame vlečemo nazaj, roke stegnemo proti tlom. Damo roke v bok. Vlečemo rame nazaj še vedno. In zdaj, še enkrat, malo pokrčimo, stegnemo in počasi spustimo telo proti tlom. Samo do polovice. Damo roke na tla. In zdaj, tukaj, če imate lahko roke na tleh in raven hrbet, je to super. Če pa ne, pa lahko tukaj vzamete kocke. Ok, bom sam pokazala, kako to zgleda. Se pravi. Kocke dvignejo trup in je potem seveda veliko lažje stegen hrbet. Če je vaš hrbet tukaj, potem lahko postavite kocke takole visok. Sploh ni važen. Samo, da lahko popolnoma stegnete hrbet, da začutite, kako imate prostor v ramah, da lahko rame pomaknete nazaj, da lahko dvignete brado in podaljšate cel prednji del telesa. Ok, se pravi, kot rečeno, če lahko imate roke na tleh, super, in delate vse te iste stvari. Podaljšujemo prednji del hrbta. Zunanji robovi stopal, ne bojo na tleh in potem v tem položaju malo pokrčimo kolena, čist malo. Pritisnemo stopalo v tla. Zdaj je teža nekje na sredini stopal, na prednjem robu pete. In potem počasi stegnemo noge, tako da vlečemo stegna gor. Notranja stegna gor. Kot da bi noge po tleh vlekli skupaj. Rame nazaj, brada gor. In ta položaj ni nekaj tako prehodnega. To je čist legitimen položaj in veliko garanje. Veliko stvari nas uči. Rame mobiliziramo. Podaljšamo prednji del telesa. Aktiviramo mišice hrbta. In dihamo. In potem se tukaj dvignemo. In ta dvig je težji kot spust, tako da tukaj več pozornosti zahteva naše telo. Pritisnemo stopala v tla. In potem roke v boke. In se dvignemo. To je stoječ položaj, se pravi, pretežno delajo noge. In tega ne pozabiti. Ko damo roke na tla, se ne vržamo naprej na roke. Okay? Zdaj bomo tole ponovili, ampak bomo naredili poln položaj. Pomeni, da spustimo glavo na tla. Rame stran v ušes. Izdih do pol najprej. Podaljšamo hrbet. Težišče se je premaknilo na sredino stopal. To se lahko opazujete vmes. Stegnemo hrbet. Vlečemo tla nazaj. Daljšemo trup, vdih tukaj, z izdihom spustimo trup in glavo proti tlom. In zdaj, verjetno je, še posebej, če to delate prvič, da vaša glava ne bo čist na tleh in kjerkoli je, tudi če je tukaj gor, jo podprete, ker je učinek tega, da je glava na tleh pomirjujoč, čist drugačen, kot če z glavo visimo v zraku. Se pravi, podprite glavo. Malo teže je na glavi pa na rokah, je na 20%, mogoče 30. Večina še vedno na nogah, zunanje robove stopal pritisnete v tla in vlečete stegna gor. Rame, stran v ušes. Potem tukaj dihamo. Vzemite si čas, saj 3, 4, 5 dolgih dihov, naredite v položaju in poskušate držati pozornost na vseh teh navodilih, kaj sem jih povedala. In potem spet dvignemo glavo, stegnemo hrbet. Aktiviramo noge ponovno, še veliko bolj. In potem.
Ja. Če čutite, da bojo noge klecalne, potem stopite prej že skupaj. Potem stopite skupaj že prej. Ni treba čakati. Stopimo skupaj. Utadasana. Ok, zdaj boste vzeli eno dekco. Usedli se bomo v položaj, ki je zelo podoben temu stoječemu. Ampak je sedeč. Reče se mu upavišta konasana. Iz dandasane damo noge narazen. In tukaj velja zelo podobna pravila, kot v dandasani navadni. Se pravi, če težko zravnate hrbet, če se tole dogaja in ne morate tega spremeniti, potem vzamete dekco, se usedete više. Ja, spet, želimo si imeti križnico pravokotno na tla. Kolena gledajo točno v strop, stopala gledajo točno v strop, konice prstov damo na tla oboke, povlečemo rame nazaj in podaljšamo trup, podaljšamo stranske dele trupa. Ja? Če lahko sedite na tleh, sedite na tleh. Pritiskamo notranje stegna v tla malo bolj, zaradi tega, ker je naravna tendenca telesa, da se noge rolajo na ven. Bodite pozorni na to, kaj se dogaja z vašimi nogami, medtem ko vlečete rame nazaj. In dvigate prsni koš. In spet dihamo. Ja, in vsakič se v položaju želimo minimalizirati napor. Se pravi, uporabiti samo tok energije, samo tok mišične moči, kot je nujno potrebne za ta položaj. Se pravi, z izdihom izdihnemo odvečne napetosti, odvečne trdosti v telesu. Veliko položajev takih, kjer se na začetku napnemo z vso silo, ampak to ni joga. Ja, dvigne bomo roke. To zahteva še malo več energije. Hkrati pa lahko opazite, kako roki pomagata dvigant prsni koš še više. Kako pomagata odpreti, sprostiti kolčni sklep. Kot da ta dvig rok pomaga dvigant trup od tal in olajša delo nogam. Spet sprostimo grlo in obraz. Roke vlečemo nazaj in skupaj in dihamo. Usedli se bomo v baddha konasano in zložimo noge skupaj. In kakor vidite, je tlele še veliko težje sedeti zravnano. Jaz, če se zelo potrudim, pa če se vlečem za noge, lahko zravnam hrbet. Tako da jaz predlagam že takoj na začetku, da se usedemo malo više, se pravi, da vzamemo vsaj eno dikco, oziroma, da tok časa dvigate sedež, da lahko zaravnate hrbet. Če boste zelo dvigne sedišče, potem se malo zakomplicira to za stopala. In bom to tudi nekoč pokazala. Ampak zaenkrat, lahko mi pa pišete, pa vprašate, kaj se zgodi. Ampak zaenkrat, recimo, da je dekca dovolj, povlečemo pete čim bliže zadnjici. Poanta tega položaja je, poleg tega, da dramatično odpiramo kolke, da stisnemo meča pa stegna skupaj, da stisnemo ta zadnji del nog, zelo močno. Tam poteka cel kup pomembnih energetskih in nevroloških poti v telesu in si jih želimo dobro premasirati vsak dan. Okay? Roke bomo dali na tla ob zadnico in če sedite visok, pol to ni možno, tako da imajte kocke pri sebi. Tudi zaradi tega, ker se je fajn včasih malo dvigniti na roke, spet da nam roke pomagajo, oziroma da nam ta dvig trupa pomaga malo osvoboditi kolčni sklep, da se bojo noge spustile globlje. In zdaj točno to naredimo. Opremo se na roke, se dvignemo za centimeter od tal. To ne pomeni, da zadnica zapusti tla, meso je še vedno na tleh, ampak boste čutili, kako noge postanejo bolj mehke. Stisnemo pete skupaj in samo ta, in potiskamo stegna dol in nazaj, samo ta akcija, pete skupaj, bo vaše noge pripeljala globlje proti tlom. Rame vlečemo nazaj, dvigamo prsni koš, še vedno se podaljšujem, še vedno se malo dvigam na rokah. In potem počasi spustim zadnico na tla. Tako je razlika. Še enkrat se dvignem, ustvarim prostor, spuščam noge. In zelo pomembno je, da v teh položajih ustrajate nekaj časa. Se pravi, ne naredi tega tak, cak, cak in potem nekaj drugega, ampak ustrajamo, damo telesu čas, priložnost, da se odpre.
kaj naredimo eno bolj klasično, malo težjo različico. Zagrabite pavce na svojih stopalih. Komolci ne bo rahlo pokrčen, ne jih stiskati skupaj. Povlečete rame nazaj, prsa naprej. In spet stisnemo pete skupaj. In dihamo. Pete stiskamo skupaj. Začutimo, kako se spodnji del trebuha pomakne nazaj in gor. Rame nazaj, do vrat. Tukaj bi se mogla aktivirati tudi mišice hrbta. Zelo močno. Okay. In potem počasi zapremo noge in jih stegnemo. Da malo sprostimo kolena. Okay. Okay. Poskusaj bomo narediti malasano. In jaz ne bi rada predvidevala nečesa, tako da bom naredila položaj že kar takoj s petami, s petami dvignjenimi. Spustili se bomo počep in to ne je tak počep, da spustimo zadnico na pete, ampak da stiskamo noge skupaj in da pritiskamo pete v tla oziroma v tem primeru dekso, tako da se trebuh umakne stran od stegen. Tukaj bomo nekaj dihal, tako da kar tole naredite zdajle. Stegnemo hrbet. Okay. Tukaj bi rada si vzela trenutek za tiste, ki imate težavna kolena. Ker zadnje čase, ko tole uči, so kolena velik problem v tem položaju in je škoda, zato ker je položaj fajn za... Ja. V tem primeru boste šli eno stopalo stran od stene. Noge lahko date malo narazen. Rolca za kolena primete jo na sredini in potem spustite boke po steni. In tukaj boste opazili, kolena se ne more čist zapreti zaradi te rolce. In še sem lahko delate vse. Pete v tla, zadnico v steno, stegnete roke naprej. Pritiskate pete v tla, tako da se spodnji del trebuha pomakne stran od stegen. Malasana ena. In zelo hitro boste opazili, točno kaj se dogaja. Rame stran od ušes. Kako močen je ta položaj. Okay. Zdaj bomo vsi tisti, ki nimamo težav s koleni, ali pa saj ne pretiranih, poskusali malasano dva, tako da bomo šli s koleni narazen spet. Pokazala bom različico, kjer naslonimo križnico na steno, ker je bolj učinkovita, saj na začetku. Se pravi, dolžina enega stopala približno od stene stopimo, noge skupaj. In potem naredimo najprej predklon, pokrčimo kolena in potem ponovimo ta prvi del. Ja, pri tem, da tokrat ne stojimo na dekci. Pete pritisnete v tla. Če pet ne morete dobiti dobro na tla, potem premaknete stopala naprej. Kakor vidite, je zadnica nižje od kolen. Pritiskam križnico v steno, pete v tla, stegnem roke. To je malasana ena. Potem pa odpremo kolena, kolikor se da, ne da bi dvignili pete, ne da bi dvignili stopala. In se sklonimo naprej med svoje noge in potem je ideja, da se zgužvamo čim bolj naprej in da stegnemo roke daleč naprej. In potem pritisnemo pete v tla, zadnico v steno in zdaj stisnemo svoje rebra z nogami. Zelo močno. Objamamo se tam, kjer se lahko. In dihamo. Pete v tla, zadnico v steno, stegna skup. In potem... Roke na steno, počasi stegnemo noge in se dvignemo. Ok, to je bila malasana. Zdaj pa nas čaka sveča in danes bomo poskusili loviti ravnotežje, se pravi pomemben korak. In, ampak spet si bomo pomagali svečo, spet si bomo pomagali steno in stolom. Se pravi, bomo začeli polovično halasano, tako kot zadnjič. Spet lasje. Preverite, če ste na sredini. Preverite stol. Dvignete boke.
Zatlačite rame spodaj. Podprete hrbet. In vsi ti koraki ne smejo biti samo po sebi umevni. So tehtni in načrtovani. Rame pritisnete v tla, roke v tla, prsa gor. In potem ena pa druga noga na stol. Stegnemo noge, stegnemo hrbet. Zdaj pa dvignemo nogo proti stropu. To smo delali zadnjič. Potem pa povečate to akcijo, ko sem jo zadnjič samo na hitrca omenila. Se pravi, toliko časa dvigate nogo, da postane spodna noga lahka. In na začetku lahko samo tokle balansirate. Če začutite, da bi lahko dvignila nogo, jo poskusite dvigant, ampak opazujte vaš čas kot svojih bokov. Namreč, zelo pogosto se tukaj zgodi tole, da nam boki padajo nazaj. Tega nočemo. Se pravi, najprej smo tukaj z ravnim hrbtom in potem dvignemo nogo in potem zelo počasi še drugo nogo. In se trudimo ničesar spremeniti pri tem. Čist nač. Noge so malo narazen na začetku, tako da jih stegujemo v strop in potem počasi skupaj. Stisnemo noge skupaj. In če začutite, da je težko, da vam zmanjkuje ravnotežje, imate zadaj steno in spredaj stol. In oboje vas lahko reši. Ja, poskusimo še enkrat. Gor. Toliko časa stegujete, da začutite, da je spodna noga lahka, da imate prostor, da jo lahko dvignete, ne da bi se hrbet podrl. Noge najprej narazen in pa skupaj. Stisnete noge skupaj. Sprostite grlo in obraz. In potem noge na steno. Spustimo boke. In končamo enako kot zadnjič, tako da se premaknemo od stene, da so rame na tleh in lahko noge prekrižamo. Koleno naslonimo na steno in sprostimo. Pustimo, da se dih umiri, da se srce umiri, da se vznemirjenje poliže. In potem nežno poglobimo vdih. Pokrčimo roke. Se prekotalimo na bok. Se zložimo v udoben položaj, tako da lahko zaravnamo hrbet. Poiščemo nekaj, za kar smo lahko hvaležni v tem trenutku. Naredimo globok vdih, pa izdih in se v mislih zahvalimo.